in ga ne morete ujeti več nazaj. In to je notarski zapis, ki je neposredno izvršljiv in uničuje malega človeka. Če ne boste notarski zapis naredili neposredno izvršljivega in če bo sodnik imel možnost pogled v notarski zapis in tudi na račun tega obravnavati vsebino in pa pritožbe, ki jih mi pišemo letno, 8 let se borimo, niti Oriona nismo rešili. Še vedno imamo izvršbe na notarskih zapisih. Ne moramo rešiti sanjskih kreditov, ker imamo izvršbe na notarskih zapisih. Notarski zapis za sodnika pomeni smrtno obsodbo za našega človeka. In če tega pravosodje ne more rešiti, mi kot mali ljudje tega ne moremo drugače predstavljati kot tako, da smo se zbrali na cesti. To pa je vaša odgovornost in tudi vaša dolžnost. Jaz ne morem trpeti 8 let ljudi, ki jih mečem na cesto in so plačali dolgove v celoti. Ne, da jih so kaj dolžni. Absolutno so jih pa plačali 10-krat. In imamo pritožbe 8 let že vložene na Vrhovnem sodišču. Tudi za ničnost notarskih zapisov. Takih notarskih zapisov mi ne rabimo. Imejte, prosim, stroko na sodišču in ne pri notarjih. Notar ne more odgovarjati za delo sodnika. Notar je samo notar in ni sodnik. Mi se pogovarjamo na sodiščih sodniki in ne z notarji. Notar je človek, ki dela v korist tistega, ki ga je nekoga k njemu pripeljal. In dela v korist samo kapitala in ne malega človeka. Mali človek, ko pride tja, mora notarski zapis podpisati, hoče ali noče. In se mu ali prebere ali ne prebere. Kapital ga pa usmerja. In da se to spremeni, prosim, da to naredite v dobro cele Slovenije, ne samo Prekmurcev. Jaz zastopam Prekmurce in so to tega absolutno deležni, ampak ker vidimo, da smo postali za stroko nemočni, smo se postavili na cesto. Meni je narodno, da moram iz ceste to govoriti. Pa da moram pritožbe pisati na Evropsko sodišče zaradi neenakosti pri sodišči. Pa kje živimo? Ali smo v Sloveniji ali smo nekje, ne vem, kje smo. Tega v tujih državah ni. Jaz tega tam nisem doživela. Notarji pri nas so dobili nemogočo moč in to moč jim je treba vzeti. Zato imamo sodišča in sodniki morajo razsojati, ne pa da mi bojo štempljali vsak sklep, ki ga bojo dobili. Saj niso na sodišču zato, da samo štempljajo in brišajo svoje mize. In to sodniki tokrat počnejo in tudi sami priznajo. To je groza, ki se mi zdi. Ureditev notarika je večkrat preširoka tema, da bi jo kar tako na hitro obravnavali. Treba je vedeti, da je notarski sporazum. Vprašanje, ali je ta ureditev dobra ali ni dobra, je pa seveda vprašanje, ki ga ne moramo rešiti niti tako na ulici, lahko pa razumem stisko, v kateri se ljudje za tega znajo. Ne bi želel, da je potisala tega ne razumem. Ampak treba je vedeti, da ministrstvo za pravosodje ni sodišče in ne more presojati niti konkretnih zadev, niti ne more posegati v delo sodišča. Naša naloga je, da zagotavljamo pogoje, da sodišče funkcionira in da sodi po zakonih, kot veljajo. Če pa je zakonodaja takšna, da se z njo ne strinjate, je pa to seveda drugo vprašanje. Ampak sprememba zakonodaje terja svojo pot in svoj način, kako se to doseže. Mi notarskega zapisa ne smemo spreminjati, ne smemo ga pogledati, ker ga je podpisal notar. A me razumete? Notarje jih imate tukaj v Ljubljani ogromno, vse posod jih imamo. Notar ne more prevzeti obveznost sodnika, ki o nečem razsoja. Ne more jo prevzeti. In v tem primeru jo je prevzel, ker je podpisal listino, ne glede na to, ali so obe stranke s tem dobro seznanjene in ali so vedele, kaj so v tistem trenutku podpisale. Ta listina jih spremlja 20 let ali pa odkar notarjat obstaja in je neuničljiva. Listina mora postati ponovno uničljiva, se pravi, da je lahko z normalnimi postopki, s predlogi in pa z ugovori tudi spreminjamo, tokrat jih pa ne moremo. Vi ste nas postali pred dejstvo, da moramo na vsak notarski zapis dati tožbo na ničnost. Lepo vas prosim, kako si lahko gospa privošči tožbo na ničnost notarskega zapisa, ki v formi pomeni podpis notarja, ker je 100% njegovo pravilno in ga jaz ne moram izpodbijati. Plus tega pa ti ljudje, ki so 99. leta v Prekmurju imali tuje kredite, nimajo niti notarskega zapisa v pravilni obliki, imajo samo sporazum o zavarovanju terjatve, kjer nimam napisane niti kreditne pogodbe številke, niti nimam elementov, da bi lahko naredila finančni izračun. Kako jih lahko branim, če mi potem sodnik pravi, to je notarski zapis, ki je neposredno izvršljiv. A mi lahko povete, kako jih lahko te ljudi branimo? Imam 10 odvetnikov, pa jim ni skos. Povejte nam. To hočemo od vas slišati. Pa, ne morem pač kot predstavnik ministrstva teh pogovorov daje. Ker to pomeni, da bi posegel v zadevo, v kateri teče sodni postopek. Vsega ne morem. To veste, da ministrstvo ni za to pristojno. Kot sem že povedal, zakonska ureditev je takšna, kot je.
kaj se v konkretnih primerih dogaja. Ali je notarski zapis, ali je overjen, ali gre za klauzulo o neposredni izvršljivosti, ali ste stranke razumele, ali niso razumele. To so okoliščine, ki jih preverja sodišče v vsakem konkretnem primeru posebej. In tega pač ne moremo rešiti na ministrstvu. Sodišče jih ne preverja. To je pa drugo vprašanje. Sodišče jih ne preverja. Ampak če preverjajo jo Ljubljančani, bom presrečena, če bom lahko dobila en odgovor, da je ljubljanski sodnik pogledal v notarski zapis. Prekmurski sodniki tega ne počnejo. Imamo tri izvršilne sodnice v Prekmurju, ki dobesedno štempljajo svoj posel dan na dan in sedijo na sodišču samo zaradi tega, da štempljajo sklepe. A je to dovoljeno? A lahko človek išče sploh obrambo za to? Ejte, če niste zadovoljni z načinom sojenja, potem zato obstajajo poti, kako se ta nezadovoljstvo uveljavlja. Lahko vložimo tožbo, lahko damo razsodno pritožbo, vse to smo dali. Uporabili smo vse inštitucije, kakorkoli je možno naši državi in zaradi tega smo nadaljevali na Evropskem sodišču. Če lahko en sodnik, prosim, proda nepremičnino in izda izročitveni sklep, predno je dobil plačano kupnino, je za mene to največja goljofija, kar je sodnik naredil. In to mi je naredil in zaradi tega smo dala kazensko vadbo, mu ni nič pomagalo, sem dala kazensko vadbo notarki, ni nič pomagalo, se pravi, smo dali tokrat pritožbo na Evropsko sodišče zaradi neenakosti pri sodiščem. Take stvari pa morate urejati vi in ne mi na cesti. Ja, kako bi se rekli, take stvari, ja, sem skrbel, take stvari se urejejo v procesu, ki ste ga sami opisali. To so pravne poti, ki jih uporabljate in kaj drugega vam ne morem niti svetovati, niti dati. Ampak na te pravne poti imamo vse negativne odgovore. Ja, to pa mogoče pomeni, da nimate pravega razumljena. Lepo vas prosim. Jaz ne poznam vaš. Lepo vas imamo pravega razumevanja, pa se jaz vem, da si presodiščem zakonične človeš. Nobenem primeru pred nas samo zgubijo in noben ne dobi. Samo zgubljajo. Banke dobijo, ne? Dobit, ker je notarski zapis tisti, ki jim je zgubo naredil. Pa taj kune. Absolutno. Tako kot sem povedal na začetku, ne moremo o konkretnih stvarih debatirati na tak način. Če menite, da se vam je zgodila krivica ali da je karkoli takega, kar ministrstvo lahko naredi, prosim, pišite nam in bomo zadevo... Pišite ministre! Ja, gledajte, tako je. Gospod sekretar, jaz se vam opravičujem. Jaz bom za mesec dina čest, koliko pisem imam v roki, ki so bile naslovljene, ki so bile naslovljene tudi na vas. Na niti eno pismo nismo dobili pozitivnega odgovora. Vedno dobili smo pa odgovor. Vedno smo dobili samo to, kar... To ne more odgovoriti drugače kot smet. A mi lahko poveste, kdo pri nas kroji zakon? Kdo kroji zakon, ki ga mora... Zakonodajalec. Tam je parlament, tam se zakon sprejema. Kdo ga pa predlaga? Vsakdo, ki po zakonu ima to možnost. Tudi skupina državljanov lahko predlaga zakon. Kaj potem pravosodno ministrstvo počne? Ja. Tudi predlaga zakon. Dobro vprašanje. Tako, zakaj potem imamo pravosodno ministrstvo? Gospa, jaz sem vas razumel, da je vaš predlog, da se ukine neposredna izvršljivost notarskega zapisa. To sem razumel. In lahko vam zagotovim, da ko bo beseda tekla o zakonu o notarijatu, tudi to vprašanje bo prediskutirano. Bom zelo vesela. Ne moramo pa obljubiti, da bo sprejeto odločitev, da bo to tudi odpravljeno. Meni bi bilo všeč, da takrat, ko boste to temo imeli, poiščete, koliko ljudi je bilo zaradi teh notarskih zapisov deložiranih in so imeli 300% plačane kredite. Samo to poiščite. Take stvari sem jaz namreč našla. Sicer ne bi Oriona odkrivala. Potem se dogovorimo tako. Mi opravljamo tekoče posle, kar pomeni, da verjetno zelo dolgo časa ne bomo več v teh pisarnah. Vi pošljite na moj naslov te podatke, ki ste mi jih zdaj povedali, okrog notarskih zapisov, in jaz bom poskrbel, da bomo med primo predajo novega ministra obvestili o tem problemu in če bo zakon o notarijatu odprt, da bo to vprašanje na njegovi ministri, da bo to vprašanje. Jaz bom to sigurno naredila, čeprav sem že to nekajkrat, ampak jaz zaradi tega, ko bom to pisala, ne bom rešila družin, ki bojo naslednji mesec deložirane. Tega ne bom rešila, veste. Jaz lahko pisala na tavžen načinov. To razumem. Pogosto se srečamo s situacijami, ko izvršilni postopki povzročijo res hude stiske. To je neprijetno za vse nas. Še najbolj za tiste, ki se tem znajdejo. Ne bi želel, da se razumemo, kot da nam je za to figo mar. To nas skrbi. Ampak
Vsakega konkretnega primera ne moremo na ministrstvu urejati. Mi lahko zaznamo sistemske nepravilnosti in če vi menite, da sistemska nepravilnost obstaja, to na ta način prezentirate in mi bomo to v okviru zakonodajne iniciative, ki je možna, pač v okviru novega mandata, novega ministra in novega kabineta, to sporočilo tem novim nosilcem funkcije posredovali. Kaj več, težko obljubim. Naš interes ni, da šimfamo čez državo, najmanj. Tudi ni interes, da govorimo, da so sodniki skorumpirani. Tudi to ne. Sodniki sami pravijo, ne morem narediti ničesar, ker sem izvršilni sodnik. Če mi kaj napišete, lahko samo potrdim tisto, kar notarskem zapisu piše. Če jaz nekaj takega od sodnika zvem, v tem primeru nimam nobene moči več. Kam se lahko postavim, da rešim reveža, ki nimajo denarja, da bi se lahko odvetnika plačali? Najprej na svet, ki velja verjetno vsem, je, da je pred podpisom notarskega zapisa ali pred podpisom neposredne izvršljivosti, ja vem, da se vam to zdi nečkaj prepozno, ampak tako je. Takrat je treba vedeti, kaj se podpisuje, da ne pride do te situacije. Jaz verjamem, da se mnogokrat zgodi, da ljudje ne razumejo, kaj se podpisali. To so tem, ga sploh nismo podpisali, kaj je lažen. To je pa druga stvar. Ja. Ampak sodišče to sploh ne dovoli nam zraven. To mene zraven. Če imate sum, da je nekaj lažno podpisano, da ste bili zavedeni podpisati nekaj, kar niste vedeli, da podpisujete. Saj sem zahtevala vse, pa mi sodišče ne dovoli. Je to treba vložiti v ovadbo, v kateri vse to vedo pa so. Vse je zavrno, vse je to, ja, garancija, da bo to uspešno. Dali smo kazenske ovadbe. Naredili smo maksimalno, kar en človek sploh lahko naredi, ampak zakon, ki je na drugi strani, je za nas kot male ljudi tako breme in tak zid, da ga mi ne moramo prebiti. Ampak jaz si predstavljam in to tudi trdim, da mora biti zakon za vse enak. In ne samo za tistega, ki je notarski zapis predlagal in ne za notarja, ki je notarski zapis podpisal. Mi imamo vsaj nekaj primerov notarjev, ki so take stvari delali tudi za svoj namen. In take primere ne bi rada naštevala, čeprav tudi čisto vse poznam. Ampak tudi v Prekmurju so notari, proti katerim smo že vlagali kazenske ovadbe, pa so odstopili, isto delo nadaljuje naprej drugi. Kaj ne zdaj s temi ljudmi? Ali ne pustimo na cestah? Saj to govorim, gospod. Ali bomo mi kaznovani, ker jih bomo nazaj dajali? Kar jaz vam povem, jaz od njega ne bom. Te ljudi je treba spraviti nazaj v njihove hiše. Zato, ker so protipravno izseljeni. Ja. Lejte, če zabarikadirali se jim vse. Izseljeni, potem obstaja način, kako se protipravno spravi. Ampak lejte, to je tisto, če gospa, ki danes je postopek pritožba, ne, to bo trajalo en let, dve let, prej bo na vrsto prišlo, ker to so počasni procesi. Ne. In gospa bo med tem na cesti, ali kaj, to bomo dovolili, a to bo pravna država? Ne, tega nam bomo dovolili in zahtevamo, da se to damo mesec dni roka še največ, da se to uradi. Če ne, gremo stanovanja hiše nazaj, skvotati tem ljudi nazaj v hiše.